Ko pride do kršenja človekovih pravic strani nosilcev oblasti, se ljudje velikokrat počutijo nemočne, saj ne vedo, da obstaja specifična funkcija za reševanje tovrstnih težav. Nalogo reševanja vsakršnih kršitev strani oblasti, ki bi oškodovale posameznika, nosi varuh človekovih pravic, ki je obiskal 4 občine na Škofjeloškem in Medvode ter predstavil tako imenovani varuhov kotiček. Varuhov kotiček je sestavljen iz številnih zloženk in letakov, katerih namen je občane seznaniti z obsegom dela varuha človekovih pravic. Kot pravi varuh Peter Svetina, so ljudje velikokrat zmedeni, saj ne vedo, na koga se obrniti v primeru stiske ali diskriminacije, velikokrat pa se po pomoč zatečejo iz napačnih razlogov. V samem informativnem zgibam, ki je navedeno, kdaj lahko varuh pomaga, recimo v primeru, ko ima človek občutek, da so mu kršene človekove pravice, bodi se strani državnih organov, organov lokalnih skupnosti ali nosilcev javnih pooblastil. Velikokrat se ljudje po pomoč zatečejo v primeru družinskih in medsosedskih sporov, reševanje le-teh pa ni v domeni varuha za človekove pravice. Prav tako njegov obseg dela ne zajema pomoči v primeru spora ali diskriminacije na primeru zasebnih družb. Se pravi, veliko ljudi se trenutno na nas obrača z pritožbami, kar se tiče spoštovanja človekovih pravic v bankah, zavarovalnicah, tukaj pristojnosti varuha nima. Svetina dodaja, da srčno upa na spremembo zakonodaje, kjer se bo njegov obseg dela razširil tudi na širše javne službe. Da se pravi, da bo lahko tiste vstopal in raziskoval tudi primere kršitev pravic ljudem tam, kjer morajo dobiti neke storitve, ki so za njih vitalnega pomena, pa jih ne dobijo. Nad obiskom in novim kotičkom sta zelo navdušena župana občine Gorenja vas Poljane Milan Čadež in občine Škofja Loka Tine Radinja, saj se bo tako delček znanja in izobraženosti, predvsem pa pomoči strani varuha za človekove pravice, iz Ljubljane preselil tudi v njuni občini. Ja, jaz sem se zelo razveselil obiska in to je tisto, no, da povezujemo dejansko iz centra tudi na lokacije, kjer smo občine. Ja, vesel sem današnjega obiska, tudi debate, predvsem pa odprtja kotička tudi v Škofji Loki, zato da je dostop do informacij za naše občanke in občane kar najbolj direkten. Sicer pa pri občanih najpogosteje opažata zmedenost glede pristojnosti občine in države. Kaj vse lahko uredimo na občini, ampak še več pa ne moremo in potrebujemo ali upravno enoto ali pa kakšen drug državni organ. Tako da ampak upam, da s tem nagovarjanjem, tudi z informacijskimi kampanjami, to zmedo odpravljamo. Čadež je na srečanju z varuhom izpostavil tudi človekovo pravico do zdravja, tako sta se strinjala, da bi bila primerna lokacija za izgradnjo bolnišnice Kranj, saj bi ta znatno zmanjšala čas transporta vseh prebivalcev Gorenjske do Ljubljane.